Ja, po mojem današnjem času, seveda odvisno na katere, kakšna je stopna vaše izobrazbe in kje ste, mislim, da kljub temu, neodvisno ste recimo samo delavec, ali samo delavec, da niste še prišel tega nadaljne stopne izobraževanja, če ste univerzitetni profesor, te mora stalno izobraževati naprej. Ker naše izkušnje, to, kar se naučimo v šoli ali kar se naučimo v delovnih mestih, se zelo hitro pozabljajo oziroma spreminjajo. In zato sem omenil ta koncept iz lifelong learning, da je treba se celo življenje učiti in dopolnjevati znanje, ki je potrebno. Ker če vam ta znanje začne usihati, potem niste več v bistvu konkurenčni, niste več zanimivi. In to staro pravilo je bilo, v momentu, ko nehaš poskušati biti boljši, nisi več dosti dober. In tega se veliko ljudi ne zaveda in so ostane na določenem nivoju in se potem čudijo, da ne napredujejo ali pa celo zavirajo ljudi, ki so za njimi, ker jih enostavno postane nepropustni sloj. In zato mislim, da je izobrazba in to, kar tudi recimo Zidoba nudi ali pa podobne inštitucije, da je to izredno važno tudi za naše mlade ljudi, ker smo v eni fazi oziroma eri znanja in storitev in brez znanja ne prijete naprej. Pole pa se kde vprašanje, kaj so vaše osebne kvalifikacije in lastnosti in to je tista stara kombinacija treh, jaz bi rekel, treh pojmov. Ena je ta inteligenčni kvocient, vsak svojem na določeno inteligenco, ki je včasih bolj praktična, včasih bolj znanstvena in to naprej, kako to izkoriščaš. Drugo je, kar rečejo, kompetenčni kvocient, se pravi sposobnosti znanja, ki se jih naučil v teku tvoje kariere. In tretji, mogoče izredno važno je pa seveda, ker je tudi danes omenjen, ta emocionalni kvocient, ta čustveni kvocient, ki ta pa določa odnose med ljudmi in sodelovanje med ljudmi. In če ima, mislim, da vsak od nas mora danes razumeti, ki stoji na teh treh točkah in katero od teh točk mora mogoče še malo izboljšati, če hoče uspešno delati naprej.